Danes govorimo o mladinskem delu, o nečem, kar me je tudi formiralo. In ko rečem mladinsko delo, razumem nekaj zelo širokega. Nekaj, čemur, ko sem bil jaz mlad in vključen v številne mladinske organizacije, pravzaprav nismo rekli mladinsko delo. Smo rekli prostovoljstvo, smo rekli aktivnosti, mogoče smo celo rekli neformalno izobraževanje. In ko danes govorimo o mladinskem delu v naši lokalni skupnosti, spet vidimo cel dežnik aktivnosti, društev, mladih, ki se aktivno angažirajo za to, da tako neformalno ali pa informalno izobraževanje prenašajo na nove in nove generacije. Tisto pravo mladinsko delo zame je bilo vedno delo mladih za mlade, ki odpirajo nova obzorja, ki odkrivajo nove države, ki podpirajo programe v lokalni skupnosti, ki jih sicer ne bi imeli. Mladinsko delo ti lahko da ogromno. Meni osebno kompetence, da lahko dobro počnem to, kar danes počnem in se počutim pri tem popolnoma opremljenega. Mladinski sektor je nepogrešljiv partner pri celostnem vključevanju mladih v družbo. Organizacije v mladinskem sektorju mladim na učinkovit način pomagajo, da se aktivno vključijo in pridobivajo svojo avtonomijo v družbi. Mladinski sektor in mladinsko delo je tretji steber socializacije mladih. Poleg družine in šole je to področje, kjer lahko mladi pridobivajo samostojnost, gradijo svojo odgovornost v družbi in se lahko aktivno in samostojno vključujejo. Zato menimo, da je podpiranje mladinskega sektorja enih ključnih nalog naše družbe. Podjetja, zaposlovalci, ne potrebujemo samo ljudi, ki so se naučili ponavljati pridobljeno znanje in že zapisano znanje, ampak potrebujemo ljudi, ki so sposobni sami poiskati rešitve za obstoječe probleme, za znanje, ki so na razpolago. Tega šola žal še ne uči in ne pripravlja mlade za to vrste izzive, ki pa so v sodobni družbi in pri hitro spreminjajočem se okolju nujno potrebni. Mladinski sektor v naši državi je prepogosto rekel kar direktno podcenjen v smislu izobraževalnega prostora. Je del neformalnega izobraževanja, to mislim, da je vsem jasno, ampak po drugi strani pa nikakor ne najde tistega pravega stika s formalnim izobraževanjem, velikokrat tudi zaradi nas, formalnih izobraževalcev. Moramo vedeti, da je mladinsko delo delo, ki ima zelo natančno načrtovan učni proces in tudi učne izide, pa zelo, zelo velike učinke. Sam osebno in na gimnaziji Celje Center si ga predstavljamo kot eno podaljšano roko naših izobraževalnih dosegov, predvsem v smislu tega, da mlade znotraj mladinskega sektorja lahko aktiviramo do te mere, da tista znanja, ki jih pridobivajo velikokrat samo na teoretski osnovi, tudi praktično preizkusijo. V nekem idealnem izobraževalnem prostoru Slovenije prihodnosti si predstavlja mladinski sektor kot tudi tisto kališče bodočih izobraževalcev, torej učiteljic, učiteljev, vzgojiteljic, vzgojiteljev, ki bi se še v času študija, pa že tudi v srednji šoli, kalili na tem področju dela z drugimi mladimi, predvsem vrstniškega dela. Mladinski sektor vidim kot eno bogato polje medgeneracijskega dialoga, medkulturnega dialoga, predvsem pa osvobojenega tistih formalnih spon, ki dopušča napako, ki nekako ni integralni del šolskega prostora Republike Slovenije, kajti napake v šolstvu velikokrat in prepogosto samo grajamo, medtem ko v mladinskem delu napake najdejo tisto pravo moč, se pravi nekega dodatnega, izkustvenega učenja, ki vodi k bistveno boljšim učinkom. Predvsem pa v polnomočenju mladih oseb, da so lahko tisto, kar res želijo biti in da v času odraščanja najdejo pravo mesto pod soncem. Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport spodbujam, da še bolj vključujoče pristopijo do Urada za mladino Republike Slovenije in do mladinskega sektorja nasploh. Ja, jaz zase rada rečem, da sem otrok mladinskega sektorja. Začela sem pri 17-ih, še zdaj se spomnim svojega prvega treninga socialnih veščin. In ljudje, metode dela, čist koncept, kako se je živelo in dihalo, me je toliko navdušil, da sem vedela, da moram biti del tega sveta. In zelo hitro sem postala prostovoljka, v 2-3 letih samostojna mladinska delavka, idealno dopolnitev mojemu formalnemu izobraževanju in študiju. To je bilo reševanje izzivov, realnih nalog, praktične izkušnje in delo v nekem takem varnem okolju, kjer so napake dovoljene, pa hkrati se ogromno naučiš.
dobiš neko skupnost, kompetence, učne izkušnje, ki so potem prenosljive v vse sektorje in v vsa delovna okolja.